Leute dann leider mal einen Platz gemacht. Kamera. Hey, wie ist mein Joker out? Pač še nismo prišli do tega, kako bi javnosti povedali neke zanimive zgodbe, ampak drugače tako. Nismo pripravljeni na povedati ljudem, kako ljudem povedati, zakaj smo Joker out, ker pač ne vemo, zakaj smo. Od 1000 milijon idej, ki so padle, nam je bila ta najbolj všeč. Ne. 2 od 5 smo šli, sem mladoletni, tako da ne pijem. Skup smo zdaj bolj lih eno leto, začetek maja. Alja, Jan Plestenjak, taki. Ne, da je Red Hoti drugač. Ne, mogoče ima Arctic Monkeys. Bigfoot mama, definitivno. Joker out. Joker out. Ja, v bistvu letos je dejansko veliko več se dogaja, kot se je prejšnja leta. V tej postavi je prvo leto, moram reči. Ja, na enem Ferstrpne struna je parkrat počela, ampak čudem, da se to dogaja le enemu članu. Ne? Vedno se zgodi njemu, evo, lahko pogledajte, kaj se mu je lihkar zgodil. Imam dodatno se na drgati sabo. Ja, mi smo še zdaj v srednji šoli, drgati smo pa mi tisti, ki tepemo. Bi me lahko, ne? Ampak me niso lahko. Ne vejo, naskrivaj sem roko, tako da je gul. V šoli ima na šolski torbi tako en badge od Nede ukraden, tako da je vse gul. Ne. Klasika, se je motil. Ja. Zanimljave nismo naš, razen Origano smo ga brali, da je Origano. Pa čebula za tebe. Mislim, to ekstra čebula. Želja je velika, ampak ne vemo, koliko so tle realne možnosti, ampak vsekakor delamo na tem, da bi to uresničili. Jaz bi rad izdal slikanico. Ja, le, upam, da ja. Upam, da ja. Ne vem, prašte njih, upam, da ja. Vse oni to vejo. Sam zajbancija postaja še vedno, no. Kukor vidim. Zadnje čase je v glasbi bolj, da se z basistom norce dela, kot z bobnarjev. Dogaja se bitka. Life bitka. Vi ne? Ja, to je ta benda, res huda benda. Ja, res huda benda. Ampak vseeno, mi se bomo... Mi smo sicer tak zabavnjaški, popoidni rock'n'roll. Tako da upam, da se lahko kosamo s temi hardcore alteri. Kdo ti to povedal? Likar, da je Chris full lep. V bistvu sem jaz to tračil naokoli, razširil. Ja, očitno vse mislim zelo visok, ne. Rad se ogledalo vidim, to je pa to. Ko smo zbirali ime, je bilo Narcisoidi, pa Joker out, pa Alter out. Za Alter out smo rekli, da ne upamo, ker nas bo folk zajebavil. Narcisoidi je bilo tako malo, a bomo pač full, pač mentalno, ker to je bilo vlezeno v bistvu, ne. Lahko spadamo mentalno branje. Pa Joker out, ker se hecamo, da nismo. Ej, lepi, daj obrn faco. To je. Kot srce, ki kri poganja. Zakaj kot srce? Zakaj kot? Zakaj ne samo srce? A ja, zato ker je v besedilu kot srce, ki kri poganja, ona ti sanje podari alter. Pač zato, ker smo alter, je kot srce, ne srce, ki kri poganja, pač. Ok, še eno vprašanje. Ne, a veš. A sta imela že kot prava rokerja kdaj kako nesrečno ljubezen? V bistvu tukaj bi lahko bolj na pevca se osredotočil, ker vsi komadi, ki jih je napisal, so v bistvu zaradi teh nesrečnih ljubezni v njegovem življenju. Tako da zdaj v bistvu čakamo, da se bo spet nesrečno zaljubil, da lahko pol plato izdamo. Tako nekak. A bi bila moja naslednja pesem? To je to. Upam, da boste kaj zaeditali to. Ne!